Se pa hodi naporna pot danes, čeprav ne tako daleč, pa vseeno za vami je že trening na ledu, kako je bilo pretegniti noge. Ja, ta trening je bil vsekakor dobrodošel, ker zelo zgodaj smo štartali, pa še promet tukaj vidimo, da ni bil tako, tako da pa še dva dni imamo časa, da se to onega moramo vse narediti, da smo čim bolj pripravljeni v soboto. Dvorano ste malo se spoznali, ledena površina, kakšna je, kakšni se vam zdi, da bodo pogoji? Za zdaj to na treningu je težko reči, smo bili še vsi s takim nogam za avtobusa pa za aviona, ampak upam, led ni bil tako, kakor se zagre za svetovno, ampak mislim, da do sobote bojo to že pripravili, ker zdaj veliko fantov trenira in takrat bojo tekme, upam, da bo zrihten. Slabih 50 ur je do prve tekme, kako preživeti najbolje čas do te prve tekme? Ja, zdaj najboljše samo tele malenkosti, čim več počit, regenerirati se, kdo ima zdaj kakšno fizioterapijo, tole vse, kakšne sestanke in mislim, da smo že veliko naredili v tem mesecu.